Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalne slovenjebistriške kabelske televizije v prvem tednu februarja, ki nam bo postregel s kopico dogodkov, med ostalim s podelitvijo najbolj zaslužnim na področju ljubiteljske kulture iz občin Slovenska Bistrica, Poljčane in Makole. Bliža se tudi 8. februar, slovenski kulturni praznik, pa kasneje Valentinovo, februar pa bo tudi pustno obarvan. Sicer pa je konec januarja postregel s podelitvijo priznanj najboljšim športnikom v občini in z drugimi zanimivimi dogodki, ki smo jih ujeli v kamero. Zato ste prijazno vabljeni k ogledu današnje informativne oddaje. Konec januarja so se na rednem letnem zboru sestali člani Slovenjebistriškega čebelarskega društva. V vojašnici Vincenca Repnika v Slovenski Bistrici dijakom srednje šole predstavili svoje dejavnosti. Turistično društvo Ajda Leskovec Stari Lok v zimskem času izvaja pletarske delavnice. Vlomilci na Češnjevce ukradli iz zabojnika predmete vredne 4000 evrov. Staša Babšeh in Nino Celec, prejemnika prestižnega naslova Športnik leta 2017 občine Slovenska Bistrica. V rubriki Lokalne novice o predstavitvi dejavnosti, ki jih izvajajo v Slovenjebistriški vojašnici in drugih zanimivih dogodkih. V petek, 26. januarja, so se slovenjebistriški čebelarji zbrali na rednem zboru, poslušali letna poročila različnih organov, podelili priznanja, sprejeli program aktivnosti za tekoče leto ter izvolili delegate. Več o delu slovenjebistriških čebelarjev pa pogovor s predsednikom Maksimilijanom Prahom. Letos jeseni boste slovesno odprli težko pričakovani čebelarski center. Kaj vse bo v njem in pravzaprav komu je namenjen? Ja, predvsem je namenjen čebelarjem, hkrati pa tudi širši skupnosti. Čebelarji smo ta center začeli graditi z namenom, da v njem, seveda v prvi vrsti sami, imamo svoje prostore, obenem pa, da ga ponudimo tudi širši skupnosti, tako kot sem omenil, predvsem izobraževanju ljudi, ki so željni znanja iz čebelarstva in tudi z druge stroke. Kaj vse bo na voljo v sami stavbi in seveda tudi v okolici? No, v sami stavbi bo v pritličju ena dvorana, katera bo v bistvu ne samo dvorana, bo kot učilnica, tako bo tudi opremljena kot šolska učilnica, v kateri se bo pač odvijale razne prireditve in tudi razna poučevanja. Potem še bo ena majhna kuhinjica in tudi ena trgovina, v kateri bomo prodavali izdelke, ki bodo pridelane na tem čebelarskem centru. V zgornji etaži bojo v bistvu društveni prostori, sejna soba, potem knjižnica, imamo ogromno literature in seveda en prostor, ki bo namenjen muzeju, predvsem tem starejšim artiklom, ki počasi izginjajo z našega prostora oziroma jih imajo zdaj posamezniki na domovih, pa bomo zbrali tukaj, da obiskovalec lahko na enem mestu si ogleda, kako so nekoč čebelarji čebelarili. Kaj pa v okolici? Tukaj je seveda učna medovita pot in pa tudi vzrejna postaja. No, tukaj stojimo na čebelarski učni poti medovitih rastlin. Na tej poti je posajenih 120 različnih rož, se pravi, to so grmovnice, trajnice in tako dalje. Potem je tudi 17 panojev, kateri prikazujejo glede predvsem v čebelarstvu, se pravi vrsta medov, potem čebelje izdelke in razne plakate. Na koncu je še en veliki skalnik, za katerega menimo, da je eden največjih v Sloveniji. Kot v središču tega
čebelarska učna pot medovitih rastlin. Še to moram povedati, da ta čebelarska učna pot je dobila tudi nagrado kot najlepša urejena čebelarska učna pot v Sloveniji. Potem v sredini, tako kot sem rekel, je pa vzrejna postaja gospodarnih čebeljih matic. To je, bi rekel, učna vzrejna postaja, namenjena predvsem za izobraževanje. Ni postaja, ki bi bila samo za profit, ampak deluje edina v Sloveniji v sklopu čebelarskega društva. V tej vzrejni postaji vzredimo približno okoli 300 matic vsako leto, vodijo Tomažič Matevž in je, bi rekel, namenjena predvsem izobraževanju, tako da hodijo sem se poučevati mlajši in tudi starejši čebelarji. Prej še nisem omenil za čebelarsko učno pot medovitih rastlin, pa vodi Slanič Boštjan, ki skrbi, da se te enoletnice oziroma te rože, ki odmrejo, potem dosadijo, tako da je ta čebelarska učna pot medovitih rastlin urejena čez celo leto. Rekli ste, da bistriški čebelarji osrednjo pozornost namenjate izobraževanju in osveščanju o pomenu čebel, tako se boste sedaj še tesneje povezali z vrtcem in osnovnimi šolami tukaj v Slovenski Bistrici. Ja, takole načrtujemo en projekt, ki bi zajel predšolsko in šolsko mladino, ki bi nekako preživela dneve na tem čebelarskem centru. Se pravi, da naj ne bi otrok, ki bi končal osnovno šolo, bi moral biti vsaj enkrat v tem svojem osnovnošolskem poučevanju na našem čebelarskem centru. Kaj to pomeni? Osveščenost mladih ljudi je prioriteta, kajti na tem moramo graditi, in če bomo mlade poučili o življenju čebelic in o ohranjanju zdrave narave, potem mislim, da bomo dosegli veliki dosežek. Tudi v prihodnje pa boste seveda z veseljem sodelovali pri tradicionalnem slovenskem zajtrku. Ja, tako, to že sodelujemo 10 let. Vsako leto obiščemo vse vrtce v občini Slovenska Bistrica. V ta namen zberemo čebelarji tudi med in ga podarimo približno 60 kg. Vsako leto ga podarimo vrtcem, tako da otroci potem okusijo sadove sladke narave. Zanimivo je, da imate ta center odprt tudi vedno ob nedeljah popoldne. Ja, nekako smo določili dežurstvo, tako da je vsako nedeljo od 15. do 20. ure en čebelar dežuren in v tem času si lahko obiskovalci ogledajo čebelarsko učno pot medovitih rastlin, potem vzrejno postajo in preživijo nekaj uric v zdravi naravi oziroma v naravi, ki daje tisto, kaj človek v bistvu potrebuje za zdrav duh. Kako pa ste pridobili denar za ta center? Brez pomoči lokalne skupnosti zagotovo ne bi šlo. Ne, tu moram izpostaviti občino Slovenska Bistrica, predvsem župana dr. Ivarana Žagara, ki je uvidel oziroma ima posluh za nas čebelarje, nam stoji ob strani finančno in seveda donatorji in simpatizerji čebelarstva. Ta denar, ki dobimo, imamo predvsem za nakup materiala. Kaj se pa tiče dela, pa čebelarji ogromno dela opravimo sami, tako da približno vsako leto na teh delovnih akcijah, ki jih je tam od 18 do 20 vsako leto, bi rekel, opravimo okoli 1800 prostovoljnih delovnih ur. Tako da je potem center taki, kot je, nekako drugače ne bi šlo.
Tudi sicer pa bo to leto zelo slovesno. Prvič boste proslavili Svetovni dan čebel, za kar je seveda zaslužna ravno naša država. Ja, tu je Čebelarska zveza Slovenije naredila zelo pomemben korak. Iz Slovenije je pravzaprav prišla pobuda, seveda ob pomoči politikov se je zadeva tako daleč pripeljala, da so v Organizaciji združenih narodov v New Yorku proglasili v decembru 20. maj za dan čebel. Tako da bo letos 20. maja to praznovanje v Sloveniji prvič in na Gorenjskem. In seveda to bo prireditev, na katero bojo prišli vsi predstavniki, ki pomenijo nekaj v čebelarstvu v svetu, se pravi od Apimondije, od FAO in tako naprej. In seveda svetovna neka elita, ki bo počastila ta dan, kajti vemo, da taki predlog je prišel iz Slovenije. Nekateri so se čudili, sploh Kitajska je povedala, kaj še nimamo dneva čebel, če že imamo razne dneve, ampak za čebelico je to zelo pomemben dosežek in moram reči, da vsa pohvala Čebelarski zvezi Slovenije, da je to pripeljala tako daleč, da lahko ta prvi praznik proslavljamo v Sloveniji. V torek, 30. januarja, je vojašnica Vincenca Repnika Slovenska Bistrica za dijake srednjih šol pripravila predstavitev Slovenske vojske. Srednješolci so se najprej v teoretičnem delu seznanili s poklici v Slovenski vojski, zatem pa je sledila še dinamična in statična predstavitev enot v vojašnici. Tako so si med drugim lahko ogledali nekatere vrste oborožitve, logistično podporo, sanitetno, vzdrževalno ter intendantsko službo, kjer jim je bil na voljo tudi okusen topel obrok. Letos smo prvič v Slovenski vojski pristopili k novemu konceptu predstavitve dela in življenja v vojaškem poklicu z ciljno populacijo srednjih šol. Tako smo letos organizirali dan odprtih vrat in dan povabili v bistvu srednjo šolo Slovenske Bistrice. Namen tega obiska danes in predstavitve je, da jim predstavimo, kaj počnemo, naše poslanstvo, s čim se ukvarjamo in nenazadnje, da jim predstavimo tudi našo glavno opremo in delno tudi praktično, da jim pokažemo in mogoče čez kakšno leto kakšen srednješolec tudi obleče vojaško uniformo. Turistično društvo Ajda Leskovec Stari Lok v zimskem času v svojih novih prostorih izvaja pletarske delavnice. Eno izmed delavnic je obiskala tudi ekipa Studia Bistrica. Postopek pletarjenja nam je podrobneje predstavil vodja tečaja Drago Majerič. Kdaj ste se pravzaprav vi osebno navdušili za pletenje košar? Kako je prišlo do tega? Jaz sem plev že v rani mladosti, ko sem bil star 6 let, smo začeli ples, doma je bila pletarska delavnica, nihče nas nikoli ni spraševal, pač kot otroci smo se doma vključevali v proces pletenja in to nam je nekje od mladosti ostalo v krvi. Pozneje smo te delavnice, kot smo bili starejši, malo opustili in dolgo let, jaz 20 let, zadnjih 20 let sploh se nisem ukvarjal s tem, dok se nisem preselil v Leskovec. Tu v Leskovcu se je porodila ena ideja, da bi ponovno zagnali to staro obrt in dejansko imeli smo srečo, mislim, danes to kar množično živi. Pri nas to pletarsko obrt že 3 leta uvajamo tudi pletarske delavničarje, ti, ki se hočejo učiti pletarstva. Moram reči, da so kar zagnani in nekateri so tu med nami, ki že 3. leto nadaljujejo ta tečaj. To je predvsem za potrebe našega društva, dočim zunanji tečajniki opravijo svoj tečaj in grejo. Moram reči, da se tečaja udeležujejo ne glede na izobrazbo in starost, tako da skoraj bi rekel, da več više izobraženih ljudi se prijavlja na ta tečaj. To je, bom rekel, dober znak. Ogromno je interesa v zadnjih časih tudi, da predavamo na šolah to staro obrt in je vedno bolj poudarjajo tudi to v šolah, ne. Ravno zdaj predvidevamo po teh naših zaključenih delavnicah še predavanje na drugi osnovni šoli Slovenska Bistrica.
Kako pa poteka sam postopek pletenja košare, nam lahko opišete nekoliko podrobneje? Ja, glejte, košara nastane tako, da najprej naredimo križ za dno. Ga povežemo, pletemo z šibami, spletemo dno, odvisno kako veliko košaro hočemo imeti. Pol nastavimo kletko, to so vertikalne šibe, nastavimo kletko, nastavimo še enkrat en rob, 28 šib, s kateri naredimo spodnji rob in s tistimi šibami pletemo do prvega venca, do tu. Do prvega venca naredimo venec. Nadalje se košara plete tako, da lahko porabimo ves debeli in drobni material, kalamo debele šibe na 3 ali 4 dele, jih pohobljamo, tako da so gladke in tista sredica se mora sneči že zaradi zajedavcev. Pol se košara splete z vitrami gor, do zgornjega roba, pri zgornjem robu se s temi vertikalnimi šibami pol zarobi, naredimo ročaje in je košara praktično končana. Košara se lahko dela na mesto viter tudi s polnimi šibami. Kaj je prednost viter? Prednost viter je, da porabimo debeli material in košara je tudi narejena lažja. Z polnimi šibami delamo prav posebej za zahteve kakega kupca, ki hoče imeti malo bolj ojačano. Pletarstvo mi delimo na 2 programa. Zeleni program in pa beli program. Zeleni program se dela, mi saj smo ene zakonitosti postavili, tudi moje gradivo sem pripravil. Od novembra meseca pa nekje do konca januarja, februar je že pogojen za normalno uporabo zelenega šibja, če je taka zima, ko je letos. Vegetacija prehiteva. Mi se držimo naravnega pojava, zakaj? Nekateri pletejo te šibe, posušijo, jih namakajo in tudi pozneje z njimi pletejo, ampak to je že umeten način pletenja. Mi se striktno tega držimo, da je to naravni proces. Zeleni program smo rekli, da se končuje nekje za februarjem. Pripravljamo istočasno, kuhamo šibe za beli program. Te šibe se kuhajo 2 uri pri 90 stopinjah, jih olupimo. Pri nas je ta obseg dela tak širok, da smo dobesedno pripravili 2 skupini. Ena skupina, ki reže material, ga sortira, sčisti, kuha in beli. Druga skupina je delavničari, ki so pripravljeni tukaj delati košare. Moram tako povedati, da te delavničare, ki smo jih mi do zdaj izobraževali, še jih nismo vključili v beli program. Beli program je nekaj, bom rekel, 1 stopnjo bolj zahtevnega. Zato jaz sem vedno rekel, ko smo začeli z temi delavnicami, da rabi en normalni pletar nekje okrog 5 let prakse, da lahko preide na beli program. Lahko sami vidite, da so te košare izdelane precizno, ni napak na njih, dočim pri zelenem programu še lahko kaj malo sem tja kiksneš. Tako da naše skupine smo zdaj dobesedno tako izobrazili že, da vse normalno lahko samostojno delajo, pripravljajo vse in nas tudi spremljajo. Material za ta zeleni program se mora porezati vsaj 3 do 4 tedne prej, ko se začne uporabljati, da spusti vsaj 50% vlage. In ko ta vlaga odide, se vidi po šibah, kako ne sme spuščati iz sebe mokrega. In pol, ko je košara narejena, še vedno ni suha. Še vedno jo moramo vsaj 2 meseca sušiti nekje na eni normalni temperaturi, ne prevročem, da ona spusti še ostalo vlago. Vsaka taka izdelana košara še ima okrog 3 litre vode. In ta voda v 2 mesecah pol izpluhti in je košara uporabna za delo. Nekoč, bom tako rekel, je pletarska dejavnost bila zelo cenjena. To se je dogajalo med leti 1940 pa tja nekje 1965 leta. Takrat so se pojavili nerjaveči materiali in pa plastika. In ko se je to pojavilo, je nastal neki bum nove embalaže. Takrat je pletarstvo malo zamrlo. V zadnjih 8 letih je na pletarstvu spet velik poudarek. Mi kot Ajda, tu zdruštvo našo zagovarja čisto embalažo. Mi bi radi
izobrazili ljudi, da bi uporabljali čim več te čiste embalaže. Ta beli program, embalaža bela, to je 100% čisti material, ker je kuhan 2 stopinji pri 90 stopinjam in je pol na koncu zaščiten zlak za prehrambeno industrijo, ga lahko obrišete, uporabljate in ta je skoraj, bom rekel, neuničljiv. Sicer pa je Društvo za prirejanje in prikaz starih običajev lani praznovalo 20-letnico delovanja. Več o začetkih in delovanju društva je povedala Alenka Narobe, podpredsednica Turističnega društva Ajda Leskovec Stari Lok. Pa v bistvu je pobuda za naše društvo nastala tako kot veliko dobrih stvari v eni naši vaški gostilni, to je pri Vinotoču Jokelj. Mislim, da je gospod Silvo Krebs nekje podal pobudo, veliko jih je bilo za to in tako se je od besed prišlo k dejanjem. In s kakšnim namenom pravzaprav ste ga ustanovili? Pa v bistvu mi strmimo k temu, da bi delali na tem, da naša stara opravila ne bi pošla v pozabo in da bi to prenašali na našo mladino, kako in kaj so se določene stvari včasih izdelovale. To je recimo pletenje košar, pranje perila na stari način, kako se dela presmec, kako se stavi mlajsko drevo in kakšne so priprave in tako naprej. Kako je s članstvom in seveda na katerih prireditvah sodelujete? Pa v bistvu šteje naše društvo Ajda, trenutno tam okrog 50 članov. Večinoma so to naši krajani iz Starega Loga in Leskovca. Vsi so zelo zavzeti in predani svojemu delu, zato tudi lahko rečem v veliki meri, da smo zato tako uspešni pri vsem, česar se pravzaprav lotimo. Lani ste tako pridobili tudi nove prostore? Res je, ja, lani nekje v mesecu aprilu smo začeli za izgradnjo tehle prostorov, v katerih smo zdajle. Lahko rečem, da smo bili zelo uspešni. Delo je v bistvu potekalo v celoti volontersko. Veliko smo bili odvisni od naših vaščanov, vsak pa svoje je pomagal, pa tudi kar nekaj donatorjev smo imeli, tako da smo prišli skupaj z materialom. Tukaj moram tudi povedati, da je tudi naš župan in občina Slovenska Bistrica tudi imela posluh za naše delo, so tudi prispevali k izgradnju te stavbe, v kateri smo zdajle. Slovenjebistriški policisti so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo zabeleženih 19 kaznivih dejanj, od tega 12 tatvin, 4 poškodovanja tuje stvari, 1 poslovna goljufija, zanemarjanje otroka in surovo ravnanje ter mučenje živali. Slovenska Bistrica. Neznani storilec je poškodoval osebni avtomobil, škode je za 400 evrov. Na drugem avtomobilu pa je bilo zaradi poškodovanja prav tako osebnega avtomobila kar za 1000 evrov škode. Zgornja Bistrica. Neznani tatič je iz stanovanjske hiše odnesel za več kot 1000 evrov različnih predmetov. Lukanja. Za 600 evrov škode je neznani storilec povzročil s tem, ko je vlomil v garažo in odnesel več predmetov. Modraže. Nekdo je ukradel les v vrednosti 400 evrov. Črešnjevec. Policisti so bili obveščeni o vlomu v zabojnik, škode je za 4000 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 13 prometnih nesreč, podali so 5 obdolžilnih predlogov, izdali 49 plačilnih nalogov, začasno odvzeli 5 vozniških dovoljenj in zasegli 1 vozilo. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 8-krat, obravnavali pa so še samomor in poskus samomora. V telovadnici druge osnovne šole Slovenska Bistrica so v petek 26. januarja slavnostno razglasili najboljše športnike občine Slovenska Bistrica za leto 2017.
Na že 35. prireditvi, ki jo je Športna zveza občine Slovenska Bistrica letos prvič organizirala v sodelovanju z javnim zavodom za KTV in informiranje Slovenska Bistrica, so v različnih kategorijah skupaj podelili 157 priznanj. Slavnostni govornik je bil Bojan Fajs, predsednik Športne zveze Slovenska Bistrica. Med gosti prireditve je bil tudi Bogdan Gabrovec, predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenja športnih zvez. Najprestižnejši priznanji sta prejela člana Atletskega društva Slovenska Bistrica, Saša Babšek in Nino Celec. Saša Babšek, ki je že četrtič zapored postala najboljša športnica v občini, se je odločila, da bo v troskoku letos začela tekmovati šele na prostem. Po vseh težavah lanskih sem potrebovala veliko spremembo in zato sem se odločila, da spustim zimsko sezono. In mislim, da je bila to prava odločitev. Zdaj se pripravljam na poletno sezono, počutim se odlično, iz tedna v teden napredujem. V bistvu je pa res, da ker sem imela več kot 2 meseca pauze, lahko rečem, da je to tako, kot da bi začela čisto od začetka, kot da bi začela pred 11 leti zopet trenirati. Sicer prideš veliko hitreje notri kot zdaj, kot pred 11 leti, ampak ja, mislim, da poteka vse po planu. Tako boste skušali doseči normo za evropsko prvenstvo? Ja, res je, to je cilj. Vemo, da v olimpijski sezoni 2016, ko je bilo tudi evropsko prvenstvo, je v bistvu vse za malo spozelo iz rok zaradi tiste poškodbe, ampak jaz se nikoli ne predam, jaz svoje cilje izpolnim. Že četrtič zapored ste športnica občine Slovenska Bistrica. Kaj vam pomeni to današnje priznanje, če ga nekako primerjamo s prvim? Ja, res je. Jaz mislim, da sem vsakega priznanja tega sem zelo vesela, ker to je neka nagrada, neko poplačilo za ves trud, ki si ga celo leto in pa tudi vsa leta nazaj vlagal v to. Letos bom pa rekla toto priznanje, da sem ga res vesela, zato ker to mi je tista motivacija. Po vseh teh poškodbah, po vseh težavah me potem spomni, da me ta nagrada spomni v bistvu, da je vredno se še truditi naprej pa uresničiti svoje cilje. Nino Celec ni skrival zadovoljstva, saj so ga prvič izbrali za najboljšega športnika. Morda najprej, kakšni so občutki? Seveda sem bil, ko mi je trener tole omenil, zelo presenečen, seveda tudi hvaležen občini Slovenska Bistrica, tako da res super. Lani ste dosegli kopico vrhunskih rezultatov, dosegli tudi osebni rekord 7:51. To je vsekakor spodbuda tudi za vnaprej. Skupaj s trenerjem ste se dogovorili, da boste delala za Evropsko prvenstvo mlajših članov, ki bo prihodnje leto. Torej, kako bodo letos potekale priprave in tekmovanja? V letošnje leto sem vstopil v bistvu malenkost bolj neobremenjen, zato ker se toliko ne obremenjujem z velikimi tekmovanji, tako da smo se podala na to pot v bistvu z malo težjimi odločitvami, tako da bom letošnje leto verjetno tudi malo manj tekmoval, vendar bodo rezultati po mojem še vseeno se spenjali, tako kot tudi moja forma. Priznanja za ekipo leta v individualnih športih so podelili judo klubu Impol. Članska ekipa je na državnem ekipnem prvenstvu osvojila 3. mesto. Ja, moram reči, da smo zelo zadovoljni z končnim rezultatom, čeprav bi lahko bilo še boljše. Tako je vsaj kazalo v rednem delu tekmovanja, ko smo osvojili 1. mesto. Se pravi, smo premagali vse nasprotnike. Potem pa v play-offu nam je sreča obrnila malo hrbet, ker po analizi borb so bili fanti zelo dobri in so se srčno borili. Kljub temu smo potem osvojili 3. mesto. Boste s to mlado ekipo skušali napasti državni vrh tudi v tem letu ali pa boste morda tudi razmišljali o kakšnih okrepitvah? Zaenkrat bo ostala ekipa v tej obliki, kot je bila zdaj, in računamo na njih še tudi v letošnjem letu. Kolektiv leta pa je Atletsko društvo Slovenska Bistrica. Sezona 2017 velja za eno izmed najbolj uspešnih v zgodovini društva. Lanska sezona je bila ena najbolj uspešnih oziroma najbolj uspešna sezona, kar se pa vidi tudi po današnjem dogodku, ko je bila podelitev najboljšega športnika in športnice in svojega kolektiva. Organizacijsko smo imeli tudi vrsto tekmovanj, ki smo jih organizirali. Tudi zahtevno je bilo organizirati
sam popis, celi pogon vseh atletov in dejansko razporediti v skupine, ki jih vodijo naši strokovnjaki. 10 je trenerjev, vsi so visoko izobraženi in dejansko na tak način smo ustvarili en tako večji pogon, iz katerega lahko pol se zdefilirajo vrhunski športniki, vrhunski atleti in ki dosegajo take rezultate. Zelo pomembno pa je tudi vzdušje v vašem društvu. Ja, vzdušje v društvu ustvarjajo ravno ti trenerji oziroma bivši atleti, mladi atleti, ki dejansko prenašajo svoje izkušnje in svoje dobro vzdušje na mlade generacije in se to ohranja iz generacije v generacijo, tako da potem to ohranjamo tudi za naprej in mislim, da bomo tudi v tem ritmu nadaljevali. Prireditev Športnik leta 2017 so popestrili z glasbenim programom, v katerem so nastopili učenci druge osnovne šole Slovenska Bistrica, dijaki srednje šole Slovenska Bistrica in učenci glasbene šole Slovenska Bistrica.
Spoštovani, informativna oddaja se je iztekla. V prihodnjih dneh pa se nam obetajo zimske razmere, zato previdnost na cestah ne bo odveč. Pa srečno, kjerkoli že boste.